Spoštovani obiskovalci in obiskovalke, vsi, ki nas spremljate iz dvorane in tisti, ki nas spremljate preko povezave, lepo pozdravljeni. Današnjo prireditev posvečamo 200. letnici šolstva v Poljanski dolini ob Kolpi. Kje se vzgoja in izobraževanje začne? Pri najmlajših seveda. Na oder vabimo otroke vzgojno-varstvene enote Stari trg ob Kolpi. Predstavili se nam bodo z učilno Zidano. Poslanstvo šole je vzgajati in izobraževati otroke skladno z zakonodajo in učnimi načrti ter oblikovati vse stransko razvito osebnost. Osnovna šola in vrtec Stari trg ob Kolpi je zavod, kjer učitelji, vzgojitelji, učenci, otroci in starši spoštujemo drugačnost, cenimo znanje, prilagodljivost in ustvarjalnost. Naš zavod je in bo izobraževalno, kulturno in športno središče Poljanske doline ob Kolpi. To je naša vizija. Na oder vabim ravnateljico šole, Mojco Butala, da nam poriše kratko zgodovino. Spoštovani obiskovalci, spoštovana predstojnica Zavoda Republike Slovenije za šolstvo,
območne enote na Novo mesto v Stanreču, spoštovana župana, gospod Andrej Kavšek in gospod Vladimir Predlič, kolegice ravnateljice in kolegi ravnatelji, direktorice in direktori javnih zavodov, spoštovani gospod Pavlakovič, duhovni vodja krajanov, cenjene sodelavke, sodelavci, učenci, starši, nastopajoči, vsi zbrani, lepo pozdravljeni. 200 let je kar dolga doba v razvoju neke skupnosti. Marsikaj se spremeni. Tako je bilo tudi šolstvo pred davnimi časi zelo drugačno od današnjega. V Poljanski dolini ob Kolpi je nekoč delovalo kar 7 šol, in sicer v Starem trgu v Kolpi, Radencih, Zagozdacu, Lazah, Čepljah, Predgradu in Nemški Logi. Danes v Poljanski dolini ob Kolpi deluje le še osnovna šola Stari trg, ki je bila ustanovljena leta 1820 in je od leta 1961 do 2003 delovala kot 8-letka za celo Poljansko dolino. 2003. Pa se je začel izvajati 9-letni program osnovne šole. Največ šol obveznih otrok je bilo v tej dolini v šolskem letu 1891-92 in 1992-93, ko je njihovo število doseglo skoraj 400. Najmanj otrok pa je bilo v šoli v šolskem letu 2012-13 in sicer le 29. Danes imamo v šoli 40 učencev, ampak ker se skupnost razvija in napreduje, jih bomo imeli naslednje šolsko leto 6 več. V začetku 90-ih let prejšnjega stoletja se je v tem kraju pod okriljem vzgojno-varstvene enote Otona Župančiča iz Črnomlja pričelo izvajati tudi družinsko varstvo, ki je potekalo v zasebnem stanovanju in so ga sprva obiskovali le 3 otroci. Do leta 1989 je varstvo delovalo kot dislocirana enota vzgojno-varstvene enote Otona Župančiča. 1. septembra tega leta pa je bilo priključeno osnovni šoli Stari trg ob Kolpi. Dejavnost je potekala v večnamenski stavbi v gasilnem domu, v kombiniranem oddelku, katerega je bilo vključenih tudi do 27 otrok, za kar je bil prostor premajhen in pogoji dela neustrezni. Z uvedbo 9-letke so bili hkrati s prostori za izvajanje pouka v prvem triletju zgrajeni tudi prostori današnjega vrtca. Danes imamo v predšolsko vzgojo vključenih 23 otrok, 2 vzgojiteljici in 1,5 pomočnice vzgojiteljice se trudijo za varnost, razvoj in dobro počutje otrok v enem kombiniranem in enem polovičnem homogenem oddelku. Za današnji čas velja, da z vseh strani na nas preži veliko omejitev, prepovedi, zapovedi, pisanih in nepisanih norm. A če dobro pomislimo, je bilo vedno tako, a hkrati drugače. Vzgojne izobraževalne ustanove so že odnegdaj skrbele za to, da so predstavljale splošne civilizacijske norme. Od posameznikov se pričakuje, da jih upoštevamo. Pa vendar je potrebno prisluhniti tudi sebi, svojim občutkom, dvomom, težnjam in željam, ter jih prilagoditi pričakovanjem in zahtevam družbe. To je dragoceno in uporabno znanje, ki je edino vodilo do osebnostne rasti in s tem do srečnega in zadovoljnega življenja. Opolnomočiti se s čustvenimi in socialnimi kompetencami ter veščinami je dobra naložba, za njo ni nikoli prepozno. Potrudimo se torej osvajati te veščine in jih nato vpeljevati v naše življenja in življenja naših otrok. Brazilski pregovor pravi, v šoli življenja ni počitnic, verjetno pa so pauze in odmori. Uporabimo jih za globok vdih in nov zagon. Želim vam vse dobro, predvsem pa lepo preživeti večer. Hvala ravnateljici. Lepo nam je povedala, da čeprav smo majhni, imamo vse, kar imajo veliki. Tudi
pevski zbor. Pravzaprav jih imamo zaradi epidemije in dela po mehurčkih več kot pred njo. Mehurček učencev prvega in drugega razreda nam bo zapel pesem Petelinček je na goro šel. Oh,
danes nam je v šoli tudi luštno, lahko bi nam bilo tudi lepše. A srečen je tisti, ki je zadovoljen s tem, kar ima, in ne s tem, kar si želi. S takšnim razmišljanjem imamo vsak dan mnogo razlogov za srečo. Eden med njimi je tudi današnji obisk predstavnice Zavoda Republike Slovenije za šolstvo in šport. Gospa Andreja Čuk je vodja Zavoda Republike Slovenije za šolstvo in šport. Območne enote Novo mesto. Vabim vas na oder in vam predajam besedo. Spoštovana gospa ravnateljica, spoštovani izbrani gostje. Okrogle obletnice so priložnost za praznovanje, sploh če gre za tako visoko obletnico, kot je 200 let šolstva v tako majhnem kraju na jugu naše domovine. Zato mi dovolite, da v imenu Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, v imenu gospoda direktorja, dr. Nika Logaja, svojih sodelavcev in seveda v svojem osebnem imenu čestitam za tako visok jubilej. Želim vam, da ustrajate na svoji poti, da še naprej vzgajate talente, ki jih ne manjka, in da se ne ustrašite preprek, s katerimi se vsakodnevno srečujete. Iskrene čestitke in želim vam prijetno praznovanje. Seveda pa ne gre brez ustanovitelja šole. To je občina Črnomelj, kjer se zavedajo pomembnosti naše šole, podpirajo njen razvoj ter finančno pomagajo pri izvajanju dodatnih ur v trojno kombiniranih oddelkih. Učenci k nam prihajajo tudi iz vasi, ki sicer spadajo v občino Kočevje, ki nam tudi velikodušno pomaga pri razvoju in financiranju nekaterih dejavnosti naše šole. Obema najlepša hvala. Na oder vabim župana občine Črnomelj, gospoda Andreja Kavška in župana občine Kočevje, gospoda Vladimirja Predriča. Spoštovana ravnateljica, spoštovani učiteljski zbor, zaposleni, učenci, seveda bi želel posebej pozdraviti tudi bivše ravnatelje, bivše zaposlene, učitelje in seveda vse, ki so hodili na to šolo. Seveda pozdrav velja vsem gost, kolega župan, predstavniki iz občine Kostela, predstavnica ministrstva za šolstvo. Seveda, ne smem pozabiti gospoda župnika in predsednico krajevne skupnosti in vse ostale, ki ste se danes zbrali, tudi tiste zunaj, ki nas spremljate na platnu. Danes je za stari trg pač en velik dan. 200-letna zgodovina šolstva je veliko bogatstvo, ki v svoji skrinji preteklega časa zajema mnogo spominov, nepozabnih trenutkov, dosežkov, uspehov in mejnikov. Zamislite si, kakšen otroški vrvež bi se daj slišali, če bi lahko skupaj ujeli tekanje po hodnikih vseh učencev, ki so od ustanovitve šole do danes prestopili prag te ustanove. Kako veličastno in verjetno tudi hrupno. Gre za res zapomemben in veličasten trenutek za zgodovino šolstva tega kraja. Hvala prav vsem, ki ste se v tem času skali toliko raznovrstnih trenutkov celotne zgodovine šole. Verjetno mi ni potrebno posebej poudarjati, kako velik pomen ima v družbi izobraževanje, pa naj si bo v preteklosti ali pa danes. Znanje cenimo od nekde. Znanju je moč, pravijo. Znanje je neprecenljiva vrednota. Proces izobraževanja se začne že takoj po rojstvu, na to pa se sistematično nadaljuje, začenši z vrtcem in osnovno šolo. Slednja sta doma tudi v starem trgu ob Kolpi, kjer imata izredno pomembno vlogo. Stari trg ob Kolpi je namreč precej oddaljen od Črnomlja, zato moramo vsi skupaj skrbeti in se truditi, da boste še dolgo ohranjali svojo tradicijo šolstva.
Šola za tak manjši kraj običajno ne predstavlja zgolj izobraževalno ustanovo, ampak je stičišče druženja, dogajanja, kulture, srečevanja in povezuje različne generacije. Šola nemalokrat ustvarja utrip in center dogajanja v kraju. Daje mu bistvo pomena kraja v najširšem možnem smislu. Zato je še toliko bolj pomemben obstoj manjših šol in verjamem, da bo tudi osnovna šola stari tako odkopi še vsaj nadaljnjih 200 let sledila svojemu poslanstvu. Včasih so učitelji imeli še večji pomen in ugled, kot ga imajo danes. Bili so nekakšna gonilna sila dogajanja v kraju. Vsi so jih poznali in spoštovali. Temu danes žal ni več tako, a verjamem, da se učitelji trudite, da svoj žar in zagon, ter seveda znanje prenesete na mlajše generacije, ki so naša prihodnost. Njim ste vzgled in kaže pot k znanju. Ob koncu bi rad prav vsem iskreno čestitam. 200 let šolstva v starem trgu je praznik celotnega kraja. Naj vam da novega zagona, motivacije in navdiha za nove prelomnice in nove uspehe. Občina Črnomelj vam bo ob tem zagotovo tudi v bodoče stala ob strani. Hvala lepa. Zelo lepo si povedal, dragi Andrej. Sodelujeva še nekaj časa, odkar je pač prevzel funkcijo, jaz sem malo del tukaj, bomo videli časa še. Skratka, trudimo se na obeh straneh, tako na strani Črnomlja, kot na strani Kočevja, in se zavedamo, da je tako majhna šola, pravzaprav velika šola. Jaz dosti, kad rečem, sploh sam, ker imam dve najstnici doma, pa sam tudi delam v sistemu vzgoja in izobraževanja, vedno rečem, imamo mnogo ljudi, ampak imamo zelo malo človeka z veliko začetnico. Kje je razlika? Se strinjam s tem, da seveda znanje je nujno potrebno v sodobni družbi, ampak znanje danes pravzaprav ne primankuje. Primankuje nam empatije, razumevanje, primankuje nam samoomejevanja, spoštovanja, dostojanstva, kulture, dialoga. In to je tisto, ki jih lahko, zato so tiste vrednote, ki jih lahko v manjših šolah lepše, bolj učinkovite, predvsem pa bolj doživeto vzgajati. Te stvari, po mojem mnenju, vse preveč manjkajo v velikih sistemih, v velikih šolah, kot jih imamo recimo v Kočevju. In za tega smo ponosni na vsako šolo, ki temu posveča še posebno pozornost. Danes, ko sem tukaj sedel, pa gledal te mlade otroke tle gore, te pa za mene vračilo v svojo mladost. Pa nisem toliko star, da bi rekel, glih, da sem že zbradil tle, kakor kraj Matjaž. Ampak vendar, da vidiš, da ne spravi ljudje plesa, da poznajo slovensko narodno pesem, da zaigrajo slovensko pesem na harmoniko, žal, vse bolj redkost v sodobnem, v tripu življenja in načinu življenja, kot ga imamo. Zato vam čestitam, zato, da vzdržujete to kondicijo in ste zelo občutljivi na te stvari, ker na ta način bomo dobili dobre občane, občanke in kvalitetne državljanke in državljane. Teh si seveda vsi najbolj želimo. Čestitam vam za 200 let, to je nenormalno veliko let. Mogoče, da se lažje predstavljamo. Govorimo o obdobju, ko je bil tukaj pravzaprav na polnoma skoraj, ko je gorel grad v Predgradu, ker seveda niso bili vsi Poljanci zadovoljni s tem, da so prišli Francozi v ta kraj. Vso ta čas ste ustrajali in zato se vam lahko samo priklonim. Delajte tako naprej, mi dva bova popirala, kjer bova lahko. To vam lahko zagotavljamo, dokaj bova pač tukaj, ampak tudi tisti, ki bodo za nami, bodo delali podobno. Čestitam vam pa za nekaj drugega in to, da bi ste priživeli to obdobje in da pridobivate nove učence, to, kar je ravnateljica povedala, prihodnje leto, če sem prav razumel, plus 6, fantastično. To pomeni, da se počasi vrača življenje tudi na podeželje. In tukaj je res tista prava kvaliteta življenja, ki vse bolj spoznavamo zlasti v tem koronskem času. Vašemu kolektivu, vsem vaščanom, vaščanom, vsem tistim, ki delate za to, da ta šola danes živi, poklon, čestitke, delajte tako naprej, ponosni sem na vas. Vse dobro. Thank you.
drugače kot nekoč. Kako uveljaviti svoje pravice, vključno s pravicami do pritožb in nasprotovanj, nam bodo predstavili učenci 4. in 5. razreda. Na to pa se jim bodo pridružili še učenci 3. razreda in nam zapeli pesem Pika Nogavička. Kakšna gospa, saj to je nezaslišano. Doletela vas bo huda kazna. Kako si mi drznete reči, gospa? Gospa, kaj? Gospodična sem, dragi neozgojeni učenci. Gospodična. Oprostite, gospodična učiteljica. Ja, tako. Kako lepo prosim, mladi mož? Tako, Nina. Preto še, da to niste povedali kakšno. Jaz pa tam, ko mi pritožu, kot je te vaša starost. Morala bi mi že poslati gospa. Jaz dajem pritožu, da ste nam rekli, da smo neozgojeni. Ja, dajem pritožu, ker je tega, da mi niste pozdravili. Veste kaj, tudi jaz znam pritožbo in to ravnateljici osebno. Ja, kaj bo ste rekli? Ja, naravno, to se kar pride v učilnico. Ja, naj pride! Da bomo tudi mi povedali svoje pritožbe. Tako je. Sem popolnoma enakega mnenja. Oh, kako presneto dobro ste zurili in bojo odgovarjali. Sem sve uredovalnico. Poskrbela, da v klopi Oslovski sva skupaj sedela.
Jaz, osel, ki zmeraj je jezik steguje, in ona, oslica, ki rada kljubuje. Le kdo ni pomislil, saj da sta se skupaj. Zato sem si rekel, daj, zdaj si pa upaj. In skupaj sva tudi, ko greva iz šole. Sem kaževa osle in sploh sva takole. Vsi zaposleni, učenci, starši in vsi ostali. Praznovanje 200-letnice naše osnovne šole je spet priložnost, da se ozremo nazaj in se spomnimo na generacije ljudi, ki so ustvarjale in gradile ter tako omogočile vsem nam obstoj. Dobro in skoraj da nujno je poznati in upoštevati staro, da bi lahko gradili novo. Človek se še kot otrok, najprej doma, v družini in kasneje v vrtcu in šoli, uči sodelovati z okoljem, vplivati nanj in ga pozneje aktivno in primerno spreminjati. Medtem ko se otroci postopoma, spoznavajo bližnje okolje, hkrati dobivajo pogled širšo družbo in svet. Največjo nalogo šole tako vidimo v tem, da leta učencem odpira širok pogled na življenje in jih spodbuja k razvijanju lastnih sposobnosti v taki meri, da jih bodo lahko izkoristili tudi za lastno preživetje in preživetje svojih družin v lokalnem prostoru. Vloga šole je v tem, da spodbuja in ohranja ljubezen, spoštovanje in cenjenje vrednot domačega kraja. Krajevno skupnost Stari Trg ob Kolpi tvori 13 vasi, ki so med sabo povezane. Polovica vseh vasi je v ozki in dolgi dolini reke Kolpe, medtem ko so ostale vasi na okoliških, višje ležečih predeljih. Na življenje v kraju so vplivale vsakokratne ekonomske in socialne razmere. V preteklih stoletjih so življenje v kraju zaznamovali delo na kmetiji, in obdelovanje zemlje za preživetje, vojne in revščina. V 18. in 19. stoletju so se poleg oblik kmečkega dela razvile rokodelske obrti, medtem ko je začetek 19. stoletja in drugo polovico 20. stoletja zaznamovalo izseljevanje v tujino, saj so si ljudje želeli izboljšati kvaliteto življenja.
Ne glede na vse spremembe, so ljudje v naši krajevni skupnosti skozi vsa ta leta ohranili enake vrednote. To so delo, družina, dom, kmetija, otroci, živali in rastline, torej povezano z naravo, na kar smo zelo ponosni. Pri tem je veliko vlogo v naši skupnosti v vseh obdobjih imela ravno šola, kjer so se opismenjevali, šolali in vzgajali poljanski otroci. Nekoč, preteklih 20 leti, se je pouk izvajal v šolskih stavbah po več vaseh v kraju. Zaradi sprememb, katerih posledica so bile tudi spremembe v sistemu izobraževanja, se je ohranila le osnovna šola v Starem trgu v Kolpi. In tako delavci šole in vrtca vsa leta neprekinjeno izobražujejo in vzgajajo otroke, tako iz našega šolskega okoliša, kakor iz bližnjih drugih šolskih okolišev. Majhnost šole prav gotovo ni vedno prednost, večkrat ravno nasprotno, o čemer nam lahko več povedo tisti, ki delajo v šoli. Potrdimo lahko, da je v osnovni šoli Stari trg ob Kolpi ravno zaradi njene majhnosti zagotovljena večja kvaliteta učenja in velika stopnja varnosti. Na šoli se redno pripravljajo priložnostne prireditve, medtem ko v šolski kuhinji že vrsto let pripravljajo tople obroke za starejše krajane. Šola deluje in se razvija že od začetka 19. stoletja. Pri tem je uspešna in prilagojena trenutnim oblastem, ki vladajo in drugim razmeram v kraju. V obdobju industrializacije, letih po drugi svetovni vojni, so se naši kraji začeli razvijati drugače. To je bil čas, ko so po končanju osnovni šoli skoraj vsi mladi odšli v večja mesta. Število prebivalcev je takrat začelo naglo upadati, s tem pa tudi število otrok. Kraj je ostajal nerazvit in odročen. Za zakonom o spodbujanju razvoja demografsko ogroženih območij v Republiki Sloveniji iz leta 1990 se je začelo bolj načrtovano vlagati v določena področja, da bi se tako spodbudil njihov razvoj. Vse vasi, ki so del naše krajevne skupnosti, so bile tako uvrščene v demografsko ogrožena področja. In če je v preteklosti medgeneracijsko sodelovanje in sožitje obstajalo le v družinah in vaških skupnostih, so se v novejšem obdobju ljudje organizirali, tudi v različnih društvih in organizacijah. Tako se v krajevni skupnosti Stari trg ob Kolpi izvajajo različne aktivnosti in storitve za ljudi različnih generacij. V teh skupnostih ljudje vseh starosti pojejo, plešejo, igrajo, tekmujejo, gasijo požare, čistijo in urejajo okolico, prirejajo razstave, obeležujejo posebne praznike in drugo. Zaželeno in prav je, da so te obstoječe skupnosti odprte, aktivne, prilagodljive in zaupanja vredne. Naloga vseh, ki tu živimo in delamo, je, da krepimo sodelovanje. Se le tako se bodo lahko uresničevali cilji povezani z razvojem kvalitete življenja v Poljanski dolini ob Kolpi. Po kar nekaj letnem upadanju števila otrok v kraju, sedaj število otrok počasi pa vztrajno raste. Tu sedaj znova pozivamo obe občini, tako Črnomelj kot Kočevje, da gradijo takšno lokalno politiko, ki bo pomagala ljudem, predvsem mladim družinam, ustvarjati nove priložnosti za delo in kvalitetnejše življenje. Lokalne oblasti naj spodbujajo skupnostne akcije, ki ne pomenijo večjih posegov v naravo in so v skladu z načeli trajnostnega razvoja, ter povezujejo in ohranjajo tisto dobro, tradicionalno, ki je že tu. Verjamemo, da bo naša šola z vsem svojim delovanjem še naslednjih 200 let in več ostala med najpomembnejši členi ohranjanja in razvoja naše Poljanske doline ob Kolpi. Hvala. Hvala, gospe predsednici, za izrečene besede. Kako se elementi sodobnosti vnašajo v današnji pouk, nam bodo prikazali učenci tretjega razreda. Oder je vaš. Intervju z Igvom!
Kako drugače zveni učilna zidana v tretjem triletju šolanja v primerjavi s predšolsko izvedbo, nam bo demonstriral mladinski pevski zbor. Da mi je cijepila Azra iz Zenice,
pajserov. Dvije, ki so una dva ruska sopotnika, Johnson i Johnson, rekli da je to moderno. Ajoj, Mica, mala si onda mi više rekla da si po vire po cepeni sedjela pod unim drvom Jensen, jeseno. To sam pa tu zagla. A znaš kaj meni je što više znala kako ve? Aj, koliko put sam bila cepljena. Ja, koliko put, dva put. Ti si bila dva put v Črnomlji, ja sam bila dva put v Kučevi. To sam znala po ve, da sam bila dva put v Črnomlji, to. A nisam znala koliko put su me k bolnici cepili, ko su mi telo pipu namontirali. E kako va te pipa? Ti, tebe se reče i v Hanilo. O, najbolje reče da su ti čip nutr deli, da su ti na bolnici, da? Sve su? Ajde što? Pobojem da su? Ampa, ja mislim da je doktor mislil da sam ja se nekaj več, ki se me tako znala sve kako da. O, je, je. Bome, znaš kaj si on mislil? Da si ti iz Ljubljane iz ministra iz unega inštituta prišla. Da. Je. Je, je, kamo je. Zato je tako je rekla, ja gospa, vi ste pa edina, ki ste 200% kako se tebe reče, zaščitena. Zaščitena. Od te korone, ja. Je, je. Znaš kaj si on mislil? Pripravo da sem ti bo. On si mislil, da si ti vred 200% znaš, a nekaj drugega. Pa če bo mislica do cepljenja, znaš, nego, znaš se da si ja prišla. Meni je rekel moj Joža, da si ti bila sate dane v bolnici. Kaj je res? Bila, bila, ajoj. Znaš, da so me od te do te, tako se so me prerezali. Joj, ne pokaži. Ne, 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 ne. Doktor je rekel, da to ne sme nič kazati. Aha, pa kaj si bila dolgo na operaciji? Tri dane. Ej, tri dane. Koliko časa je trajala operacija? A uno? Da. Uno ti ne znam. Znaš kako je to? Virico moraš dati dole, onda ne paš kam gledati. A znaš kako je onda? Onda ti daje onu mrkozo. Mrkozo. Sve sam rekao. Si. I znaš to je tako kako da bi mrl. Da. I onda kad su me mrli, da, onda su mi kučrijev odrezali, a to iše reći ne znam. A kako znaš da su ti kučrijev i mara iše već odrezali kad si mrla? Ja preko su me mrli, presrčila doktora. Ki je rekao da imam, da imam slijepo črevo. Ajoj, to si ti imela na varnega slepića. A to te je vratar operirao. Kako vratar me mene operirao? Kako operirao? Sve sam rečao. Mene je vrak doktor operirao, to znači. I kaj ti znaš? Kaj ti znaš? Dobro da nisi rekao da bi me ti. A no se ne razlituje, ne. Ampak kaj znaš da danas dan kruh, slepić, to se vratari operirajo, se znaš dosti doktorov je prošlo, a išče to, kaj je ostalo je po bolnica, znaš kako so sinomaki delajo skuz. Ja, mene doktora. Da, i sad ti meni povej, če imaš ti kaj je dijete i to. Imam. I zdravim. Ajoj, tablet, tablet. Puno tačko tablet. I to sami, fajn počni i jako dragi. Da, kaj imaš to? Da čijem? Cafetin. Cafetin! Se sam rekla. Lekador. O, ta je jak. Aspirin. U, ta je še bolj. Aha. Onda znaš kaj sem si še kipila? Kipila sem si neke vitamine s cijenkalijem. S cinkom. Se sam rekla. S cinkom. Pa znaš kaj sem si še kipila? Hohmanove kaplice. Sve si pravi Hohman, si. Da. Poslišaj, kaj je ta dijeta? Je, je, i dijeta je, je. Je? Aha. Ali od doktor je rekao da? Da najdjem rebra svinska pečena. Kome, da, nas masno, da ti pofikni u čreve, da se ti zašitne za tako. Da. Aha, da. I kaj iše? Čivo pečeno. Pa ribe pečene, tako malo gule, une brez kosti, najbolj, da se ne bi te zažive za tome. Da, da. A kaj pa ne smiješ? Kaj ne smijem? Zjeve. O, zjeve. Reku, ki se
postele. Se sami, šta znaš, onda si vodila pa sumne u umprofor. Umprofor, pa for se reče. Se sam rekla, si. Znaš, moji ljubljanski go je danas prišli. Se rekli su da boju. A da? Da. A znaš da mi bolj malo skuhali, pa da mi bolj malo pospravili za naprej i za nazaj, da bom ja onda laže to hijeno naprej zdržavala. Hijena se reče. Se sam rekla. Da, si. Da. Da te mi, znaš kaj minca, Što ti sram? U ne tvoje sinovake iz Ljubljane vlječeš da mu, a majheno dete imajo. Po kao ono ću moj majheno dete? A ja sam imela tri, i taččo, i ljubila sto teta, i šta u vidine, ja sam to se lako obdjela. Da se, to je res. To je mladina, res nič ne more. Znaš kaj? Oni igre u službi, 8 vir su službi. 8 vir gledajo v televiziju. V računalnik je. V televiziju. Pridejo domov i kaj reče, da su zmantrani, da nič ne morejo. Uzmam časom. Ja, kad sam zmantrana, onda grem pre televiziju se poči. Da, sve to je res. A kaj ćeš tako je? Ti, a pa znaš kaj? Sečino. Da ta mladina bi bilo pa dobro, da sako gled dobi koronu i imaš nič u gripu. Pa tebi je ta tvoja mrhoza res naškudila. Kaj ti je, kako god je govoriš? Zakaj? Kako da dobijo, zakaj? Bibi, če imaš koronu, nemaš moha ni ukusa. Če imaš pa prašiče u gripu, ti pa iše pomije dišijo. I onda bi to bilo jako dobro. Lijepo bi ta mladina se jela, ne bi sam freske. Aj, oj, Mica, no, boj, tiho. Kome sliše kada pomije dišale? Kaj su tebi kada pomije dišale? Baš i nisu. No, onda ne govori, ne upusti, ne jezi. Ja se javam res, ako je to neko gripo, ali vam zajuči da čistio, ali se pojedno. Meni ne smije su li tako pomije dišale. No, vidiš. Da imaš ti pravo. Da. No, vidiš, tako je to, ti poslišaj, a? Da ti ja iše neke pomijem. Znaš da je mu Joža te gulati? A je, je. Kaj je njene? Prostata. Kaj? Prostata. Aha. Da. A kaj je to? Kaj je to? Da pogrej se to, kako doli. Aj, aj, ja imam onda tri. Aj, da. Ja imam onda tri, imaš i ti. Ima, ima mene, ne se tete. A ne, boli imamo. Toma, Toma je samo moški, ženski, tega nemamo. A da ne? Ne govori, zakaj se ti bojo ljudje smejali, znaš? A dobro, onda nema. I zato onda imam pa uno mišlju. Ajoj, ti imaš ti sad bolezen, kako nekaj na novo prije, vale imaš ti. Ja bih vam put sada da buh se kaj bo Joša rekao da se samo klatim do vas. Ja sam rekao. Joj, čaki, to sam se više malo se sve. Više sam ti nekaj potavila. Znaš ono da sam bila u bolnici? Da. Da. Sam ti rekla da se dokta čist premenila, onda kad sam se tako lijepo uvijek. To si rekla, da. Onda se je sel lijepo na postel. Na postel si se. Je, i rekla ti je, Janos, pa vi ste pa iz Kupe doma? Da. Se neka su. Ja sam iz Kupe. Tako je. Onda me praša, ja pa mate kaj doli? A migrantu. Migrantu. Se sam rekla. Se neka imamo. Ajo, pa imamo se kudu, imamo. Pa kaj si povedala, kako su lijepi, mladi i tako si. Rekla sam dokteri da škoda ki nje sam mlaja. Aha, se ne znaš kako već stane škoda. Ti, posliše pa si me povedala to tej da imamo sve puno gvaruka po ograjah, po grmača, da kam reko gobe da vela celako svake 5 minut preoblečemo. Si povedala? Su, i to sam povedala. I znaš kaj sam išla zrano rekla, da škodeš po gobe da je šlako brez canje. Zatim imaš sve puno skoraj novi, ne fruca, ko vi su mu gobe nutrbe. Ej, ampak pazi, danas, tam u trgu, da te ne čine, da ako te nekdo ki ni iz Mulan praša kaj o migrante, da ne rečeš tiho u ničem, jer znaš? Zakaj? Jer zakaj? Glej, danas bu tam župan iz Črnomlja, župan iz Kočevja, iz ministerstva, onda govoriš kako poslanac okrut prišao. Kaj si pošli oni pucunju? Pa kaj je te, oni moji hodili si prve iska. Nego znaš kaj? Oni bi dali neko glavi skepaj i nam boli prekupi iše
zato, si ne razumi, absurdna je. Nego ti meni povej, če si ti doktori povedala, da se bomo mi ličili samo ovo vero. Sum? Si v sumi, to sem ne povedala. Samo ja sem ovako rekla, da ja v sumi, se bom sami čila najprej teorijo, da, pogled kako zdravim, se bom pa prakso. Čakaj, teorija, preveri teorija, pa praksa, kaj ni to vse nam bolj. Se si mi ti rekla, kako je to vera? Da je red gori glava, dole in hamana. In onda, če bi ja sada to bolje hamana. A moji živi? A, to imaš pa prav, seveda da imam to, imaš pa prav. I kaj je onda na sve to reto zdravnik? Joj, da si ga ti vidi, kako se je on smejao. Je, kaj se je on smejao? Smejao. Je, poslišaj, on se je tako smejao, da me tu damo vizitirao. Vizitirao mi napravo? Ne. Pozdravi se onda. Podlije od djevojnice usmejao. Pa zakaj bi se on tamo nasmejao? Ja pojma ne. Čakaj. Kaj pa će si ga ti naudušila da si on doli kje prekupiti i bilo kako go parcelo, ali pa vikend misliti? Joj, kaj bi to bilo za Poljansko dolino? Fajn. Zakaj? Kaj, zakaj? Poglej, sad imamo vekraje i imamo učitelje. Je tako? Je. No? Imamo župnika. Imamo, ja. Jednako. I sada da više zdravnika dobimo. Pazi, same gledaj, ti tri skepaj. Znaš kaj je to inteligencija na kepu. Kaj ti je to inteligencija? Ja, pa potičem ja sada to da boš ti razumijela sada to razložit. Ne bom ti, bom ti drugi put na te bom ništa pogledala. Ali sve ih tako ti bom nekako po domaću povedala, to je nekaj kaj ti nemaš. Nemaš. Pa bi se dao kipi. Ne, tega se ne da trgovini kipi. Znaš kako ti ja drugi put povedala, ja moram pojca da ne muzera Jože Bolnega i tako. Ajde, Milica moja, čuvaj se, i koji sad je postelo, ajde, bu više prišla, ajde. Da, bio. Kaj ona misli da sam ja bedasta? Ona je bedasta, ona prije koliki da bi se ja nego prnesla. Ne bom, ker ne moram, ker res ne mogoče. Razumi dopušča, srce pa kar hoče. Ga sploh ne utišam, saj vem, da ne laže. Ko vse gre po svoje, spet pot mi pokaže. Ni mar mi za norme, pa vsa ta pravila. Ničesar ne rabim, želim si le krila. Letel bom po svoje, svoboden kot ptica, ne bo več dosegla, ne vaša resnica. Ujete so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi, ne bodi, kar nisi. Si hodi v vrsti, jaz grem pa po svoje, brez veze, pa vendar lepo je. V svet je izložba, blešče se napisi, srce pa mi pravi, ne bodi, kar nisi. Vsi nosijo maske, jaz nočem se skriti, verjamem še v sanje, želim le ljubiti. Pesem Ferija Lajnčka nas nagovarja, da smo in ostanemo to, kar smo. Sinovi in hčere slovenskega naroda. Na oder vabim pevski zbor osnovne šole Stari trg ob Kolpi, da program zaključi s pesmijo slovenskega naroda Sin.